prodaja avtomobilov v Evropski uniji se je junija močno okrepila. V letni primerjavi je porasla kar za dobrih 14%, kar je najvišja rast po decembru 2009. Posebno pozornost pa je potrebno posvečati pri nakupu rabljenih vozil, kjer je pomembno, da se zavedamo svojih pravic. Več o tem nam bo povedal Miran Vrbanič iz Zavoda PIP. Ko kupujemo rabljeni avtomobil, se moramo zavedati svojih pravic. Pri tem je poglavitnega pomena, ali kupujemo rabljeni avtomobil od fizične osebe ali ga kupujemo od pravne osebe, torej avtohiše. Kadar kupujemo rabljeni avtomobil od fizične osebe, velja obligacijski zakonik, ki služi urejanju medsebojnih razmerij med enakovrednimi strankami. Prodalec je odgovoren za stvarne napake, za katere kot kupci nismo vedeli in se tako z njimi nismo strinjali. Pomembna oblika stvarne napake je, če avtomobil nima lastnosti, ki so potrebne za njegovo običajno rabo, torej da ne dela ali da ne dela pravilno. Tukaj so pomembne tudi skrite stvarne napake, ko kupec prevzame avtomobil in se pokaže, da ima ta kakšno napako, ki je z običajnim pregledom pri prevzemu ni bilo mogoče opaziti. Vendar pozor, določen je rok. Prodajalec ne odgovarja za napake, ki se pokažejo potem, ko mine 6 mesecev, odkar je bil avtomobil izročen, razen če je bil v prodajni pogodbi določen daljši rok. Kadar pa kupujemo rabljeni avtomobil od pravne osebe, pa velja poseben predpis, zakon o varstvu potrošnikov in za ta primer pomemben pravilnik o blagu, za katero se izda garancija za brezhibno delovanje. Namreč, čeprav gre za rabljeni avtomobil, nam vseeno pripada garancija za obdobje najmanj 1 meseca. Te pravice pa kupec nima, ko kupuje od fizične osebe. Zraven garancije, zakonodaja tukaj prav tako pozna stvarne napake, vendar je določen daljši rok. In sicer prodajalec ne odgovarja za stvarne napake, ki se pokažejo potem, ko mine leto dni, odkar je bil avtomobil izročen. Pri čemer se šteje, da je napaka na avtomobilu obstajala že v času izročitve, če se pojavi v roku 6 mesecev. Naslednjih 6 mesecev pa bo kupec moral to domnevo dokazovati. Ne glede na to, kdo je prodajalec, pa moramo kupci v praksi biti previdni pri pogodbenem določilu videno kupljeno. Kolikor to ni podrobno opredeljeno, bi lahko kasneje nastal spor, s katerimi stvarnimi napakami smo se kot kupci strinjali.